Sem Lucija Tičar, se ukvarjam s pletenjem in tkanjem. Vedno, ko delam, recimo pletem, vem, da za nekoga pletem. In ta nekdo ima svoj ime in priimek, jaz ga sicer ne vem, ampak jaz v tisto delo vložim svojo ljubezen, svojo spretnost, predanost in sem zelo vesela, če nekam grem na obisk in vidim, da sem se tudi v tisti hiši podpisala. Jaz sem Andreja Stržinar in izdelujem zgodovinske kostume vseh obdobij. Vsako sliko, ko jo vidim, vsake detajle, ki jih vidim, v bistvu preizkušam sebe, a sem tega zmožna tudi jaz narediti, kar so bilo včasih zmožni narediti. In med drugim želim tudi to izdelavo, v bistvu se sama učiti, to znanje pa tudi predajati naprej. Meni to pomeni način življenja, jaz z rokodelstvom, z ustvarjanjem to vsakodnevno živim. Jaz sem Janez Jankovec. Oče moj je bil gozdar, tako da mi je nekaj življenje položeno. Za vsakem drevesem je neka zgodba. In ta zgodba se v lesu lahko opazi, zato sem mi tudi všeč. Nenaravni kosi lesa, takih, ki mizari ne marajo, meni pa veliko povedo. Jaz sem Zdenka Vilfan. Krpanke sem začela šivati zgolj po naključju, ker je prišla bolezen v družino in potem sem rabila en odmik od tega stresa in sem pol najdla to v blagu. Pri krpankah bom verjeten ustrajala skozi, ker to je tisto, da se dobro počutim, odmaknem se v svoj svet, klele, da zbiram blago, da vtipam blago, kakšen je, da vidim na koncu dober rezultat, kva mi ratel, da so stranke zadovoljne, da ni samo to posel kot posel, ampak je druženje, spoznavanje novih ljudi. Sem Darja Rand, sem oblikovalka, tekstilka, predvsem pa rokodelka. Sem se navdušila najprej pri pletenju, nato pa pri polstenju nad zmožnostjo brezšivnega ustvarjanja tekstila, da lahko direktno iz vlakna pridem do tridimenzionalnega produkta, ki je na eni strani mehek, udoben, zelo trpežen in vzdržljiv. To je ta magičnost polstenja, ki me navdušuje še danes. Jaz sem Anton Kusmač, delam sem z masivnega lesa, pa tako držim se enih načela, ne vem, da je čim manj odpada, ne. Probam delati zelo kvalitetne izdelke, uporabljati stare vezne elemente, kot so jih uporabljali stari majstri. Ja, rad delam natančen, pa da dam z roke izdelke, ki, ne vem, je že rekla kakšna stranka, da je vedela, da je dober, ne, sem da pa tukaj dober, pa nisem, mislim. To se mi zelo fajn zdi. Sem Katja Zrimšek, delam izdelke iz stekla, izdelujem jih pa v dveh tehnikah, v tehniki fuzije pa v tehniki vitraža Tiffany.
Z rokodelstvom se ukvarjam v bistvu že odkar pomnim. Tako kot kakšni na delavnicah tudi probajo pa rečejo, da je to odklop, je to en tak fin pobeko, en tak lušten ustvarjalen svet, tako da, kar se tiče mene osebno, je siguran to fino, da je to tehnika, ki ti da en tak zadovoljstvo, ki ti da eno umiritu. Sem Anica Rakovec, ukvarjam se s čipkami že od 7. leta. Naučila me je mama, pa sem pa še naprej v šolo. Včasih imam kvid en kašen mušter, enkrat imam oski ris, enkrat imam široki ris. Vsaka reč in da do konca pridem, da vidim, kakšna je čipka na koncu. Mene je to en tako vesele, ali kada sem malo živčena, kaj tako, se samo v klekanju sedem, pa ne vse pozabim. Sem Latka Penež, poznana tudi kot mama Latka. Pred kakšnimi 15 leti sem šla v Solčavo in se tam filcale, sem šla na delavnico in so imele neke volne pobarvane z rastlinami in je mene to čist zagrabilo. Mislim, da človek kljub vsemu tehničnemu napredku mora delati tudi z rokami. In jaz to občutim, da je to res dober dene. Človeku dober dene. Jamnik Roman, ukvarjam se z lesostrugarstvom, uporabljam vse sorte lesa, večinoma domače vrste. Največkrat se je treba kar poklobiti v les in ti sam pokaže, kaj se da dobiti iz njega. Tako da je to en tak poseben veselje in res rad počnem to. Jaz sem Švab Tatjana, mami mi je dala v roko kvačko in me lepo vodila, kako naredim, kako začnem delati. Če pa delaš nekaj z veselem, pa tudi kaj pa nekaj narediš. V rokodelstvu ti najdeš včasih tudi, da te pozdravi, da te umiri. In to je ena taka tudi ena zdravilna rožca. Jaz sem Petra Vengar, ustvarjam pod imenom Petruška in sem mojstrica suhega polstenja. Največkrat dobim navdih kar v ljudeh, se mi zdi. Kadar me inspirirajo neka čustva, kar me nekaj nagovori, se zgodi kaj lepega, to se mi zdi, da je moj navdih.